Moja želja je, da bi se vsi otroci na svetu zavedali, da je participacija naša pravica, odrasli pa bi nam prisluhnili in prešli iz besed na dejanja. Želim si, da se ne bi več izpostavljale razlike med belimi in črnimi ljudmi, med heteroseksualci in homoseksualci, med ženskami in moškimi. Želim si, da bi se v šoli več pogovarjali o tem, kako pomembno je duševno zdravje. Želim si, da nobenega otroka ne bi bilo več strah poiskati pomoči za svoje težave. Želim si, da bi vsak lahko rekel, da živi v svetu, ki je popoln zanj, saj se v njem lahko izraža in predstavi takšnega, kakršen je. Si želim svet, kjer bi bolje skrbeli zanj, bi se zavedali posledic, ki jih prenašajo podnebne spremembe. Zato sem danes napisala kratko pesmico. Vsi samo nekaj govorimo, sami pa nič ne naredimo. Če hočemo naš svet ohraniti, moramo kako plastenko manj kupiti, avto v garaži pustiti in malo manj modi slediti. Okolje nam hvaležno bo, mi pa si prihodnost ustvarimo. Adijo!